Drage gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v novi kroniki tedna. Kranjsko Goro je v petek obiskal minister za gospodarski razvoj in tehnologijo Zdravko Počivalšek z delegacijo, vršilko dolžnosti direktorja direktorata za turizem Ksenijo Flegar in poslanko državnega zbora Matejo Udovč ter predstavniki lokalnega odbora stranke SMC. Ministra je sprejel župan občine Kranjska Gora Janez Hrovat. Rdeča nit pogovora so bili razvojni projekti v občini Kranjska Gora, nadaljni razvoj trajnostnega turizma v občini, pregled aktualnega stanja v zvezi z epidemijo in z njo povezanimi sproščanji vladnih ukrepov za preprečitev širjenja virusa. Danes smo na obisku na Gorenjskem, ministrstvo za gospodarstvo, sem z močno ekipo dveh oziroma treh direktorjev. Tukaj, v Kranjski Gori, sem se seznanil z njihovimi načrti, predstavil sem zadeve, ki jih delamo na vladi in pa na gospodarskem ministrstvu. Moram reči, da sem navdušen nad razvojnimi projekti faza 1, faza 2 v zvezi z razvojem smučišč in verjamem, da bomo lahko uskladili vse te možnosti, ki jih imamo skozi načrt za odpornost in obnovo, skozi novo finančno perspektivo in pa tudi skozi načrte, ki jih imamo v okviru zakona o spodbujanju investicij z načrtom razvoja turističnih kapacitet tukaj v Kranjski Gori. Govorili smo pa tudi o trenutni COVID situaciji povezani z odpiranjem dejavnosti. Dejstvo je, da v sredo nismo te zgodbe zaključili, da smo imeli včeraj sestanek med ministrstvom in pa zbornicami in mislim, da bo danes tekla dopisna seja vlade, na kateri bomo to, kar smo včeraj dogovorili, tudi sprostili. Sprostili pa bomo po tem predlogu naslednje zadeve. In sicer, glede na nov pristop, ki smo ga ubrali, bodo odprte v vseh regijah vse terase gostinskih lokalov. Notranjost gostinskih lokalov bo odprta po tako imenovanem PCT pristopu, kar pomeni preboleli, testirani in pa cepljeni. Nočitvene kapacitete bomo imeli odprte od 1 do 60 enot, bodo lahko odprli in imeli odprtih 30 sob, nad 60 enot pa bodo lahko odprli 50% vseh svojih kapacitet in za vse v ostalih dejavnostih zmanjšujemo kvadratne metre, ki so potrebni za eno stranko iz 30 na 20. Tak pristop so podprle turistično-gostinska, obrtna in pa gospodarska zbornica. Moram pa povedati, da pa je sindikat delavcev v turizmu temu pristopu nasprotoval. Seveda pa se je potrebno zavedati, da v Sloveniji, glede na število novo okuženih, če se primerjamo z severnimi in pa zahodnimi sosedi, na nek način prehitevamo, zato ker naša situacija ni tako dobra, pa smo malo pred njimi. Oni bodo, vsaj kar se tiče Avstrijcev, mislim, da malo bolj korajžno odpiranje začeli na tem področju 19. maja. Sem pa vesel, da je danes situacija boljša, da imamo, mislim, da 4 rumene regije, eno rdečo, ostanek pa je oranžen in skupno število na državnem nivoju je tudi boljše in je napredovalo. Še enkrat pozivam vse, ki pač delamo na terenu, imamo stike, da se striktno držimo ukrepov, ki smo jih predvideli
in tudi še enkrat vse v gospodarstvu, gostinstvu in turizmu, da smo mi odgovorni, da s tem, kar sproščamo, to delamo na način, ki bo omogočil vsem gostom zdravo bivanje in pa zdravo preživetje vsega tega, kar v turizmu počnejo. Župan občine Kranjska Gora Janez Hrovat je ob sprejemu delegacije izrazil zadovoljstvo, da se je pred nekaj dnevi na odboru za izobraževanje, znanost, šport in mladino s potrditvijo novele zakona o planinskih poteh uredilo tudi to področje, na katerega so v zadnjih letih na občini Kranjska Gora pogosto opozarjali. Pobudo za spremembo novele je vložila poslanka Mateja Udovč. Sama se vedno udeležim tovrstnih srečanj, če le nimam obveznosti v državnem zboru. Danes sem zelo vesela, da sem se lahko udeležila srečanja z županom Kranjske Gore, ker ravno gospod župan je tisti, ki mi je tudi veliko pomagal pri pripravi spremembe zakona o planinskih poteh, saj se njihova občina v preteklosti soočala s težavami, kako financirati vzdrževanje planinskih poti, katere zelo na velikem območju tudi sama pokriva. Moramo se zavedati, da občine lokalne skupnosti lahko financirajo zgolj tista društva, ki se nahajajo v njihovi lokalni skupnosti, se pravi njihove občine, skrbniki poti, planinskih poti pa niso zgolj tista planinska društva, ki izhajajo z občine, temveč tudi društva, ki prihajajo iz drugih občin. Tako da hvala županu za take sugestije, ki pa smo jih lahko prinesli tudi v zakon in uspešno tudi rešili. Tako da na tovrstnih obiskih se tudi mi poslanci srečamo z težavami, s katerimi se srečujejo tako župani kot prebivalci in jih potem mi lažje implementiramo v zakonodajo. Kranjskogorski župan Janez Hrovat si zdaj predvsem želi, da bi turizem okreval in se vrnil na nekdanjo raven. Poseben poudarek v svojem uvodu pa je namenil FIS svetovnemu nordijskemu prvenstvu, ki ga bo leta 2023 gostila občina Kranjska Gora. Izredno zadovoljni smo z današnjim obiskom, kjer smo v bistvu izvedeli in tudi začrtali novo strategijo o zaključevanju tega žalostnega obdobja zaznamovanega z epidemijo COVID. Jaz verjamem, da tudi, kot nam je bilo obljubljeno, se ta zadnji PKP9 in tudi predvideni ukrepi iztečejo v prid našem lokalnem gospodarstvu, v katerem je v turizmu zaposlenih preko 50% ljudi, se pravi preko 50% delovnih mest v občini Kranjska Gora je tako in drugače odvisno od turizma. Jaz verjamem, da bomo ujeli ta val, da tudi predlagani ukrepi in seveda sprostitve obveljajo, da se zadeve umirijo in da letošnje poletje ujamemo kolikor tok pozitivno. Tukaj se moram zahvaliti seveda tudi poslanki za res izdatno pomoč, ne samo pri obnovi in vzdrževanju planinskih poti, katere predlog je bil zdaj na komisiji sprejet, in seveda tudi za pomoč pri sredstvih TNP-ja, ki namenjajo v bistvu pomoč vsem prebivalstvu in seveda dejavnostim v področju samega Triglavskega narodnega parka. Pogovorili smo se tudi kar precej o prihodnosti občine in ne samo občine, tudi Slovenije o prihajajočih prireditvah, predvsem v smeri prihajajočega nordijskega svetovnega prvenstva 2023 in izzivih in priložnostih, ki jih ta svetovno prvenstvo v Slovenijo in v našo občino prinaša. Verjamem, da se bodo besede in vizije gospoda Dušana Goriška, ki je predstavil razvoj in potencialno povezavo kranjskogorskih žičen z nordijskim centrom Planica,
v smislu turističnega športno-rekreacijskega centra med Kranjsko goro in Planico tudi udejanile. Verjamem, da je minister tudi svojo pritrditvijo pokazal, kako je v bistvu usmerjen sedajšnji management in na ministrstvu in seveda tudi delovanje te vlade. Direktor turizma Kranjska Gora Blaž Veber je predstavil načrt za nadaljni trajnostni razvoj destinacije Kranjska Gora, za uspešnost katerega je nadvse pomembno umeščanje infrastrukture, to je kolesarskih, sprehajalnih in pohodniških poti v prostor, ter sistemska uskladitev in ureditev te problematike na nacionalnem nivoju, začenši s pripravo zakona. Poudaril je še, da za leto 2021 nihče ni pričakoval črnega scenarija, kot ga trenutno kažejo številke prenočitev na destinaciji, saj je trenutni upad števila nočitev že v prvi polovici leta več kot 30%, kar je enako upadu, ki ga je destinacija beležila v celotnem letu 2020. Mislim, da je prišel vključenemu času pred odprtjem poletne sezone. To je bila tudi ena od dveh tematik, ki smo mu jo predstavili in od njega tudi pričakovali neka pojasnila. Lahko rečem, da razmišljamo zelo podobno in v pravi smeri, to se pravi čim prejšnji zagon pod nekimi ugodnimi pogoji odpiranja. Druga tema za nas ključna je bila pa razvoj po COVID-u, to se pravi razvoj turizma na dolgi rok. In tudi tukaj smo dobili neka zagotovila, da bo država k temu pristopila predvsem za spodbujanjem vlaganjem v športno in pa turistično infrastrukturo. Zato je bil eden naših gostov danes tudi gospod Dušan Gorišek, eden edini projektant dejansko smučišč v Sloveniji, ki je predstavil vizijo našega smučišča, ker smo le gorski center za nadaljnjih 3 oziroma 10 let. Tako da to je bila tema pogovora, ministrstvo, mislim, da in pa gospod ministrstvo zelo dobro sprejel naše predloge in pa ideje, tudi zagotovili določeno pomoč v prihodnjo, ker to je za lokalno skupnost verjetno prevelik zalogaj, je preveč vključenih ministrstv in podločevalcev, tako da mislim, da je današnji dan tudi en tistih, ki bo zagotovil, da stečejo pogovori v tej smeri. Veber je dodal, da je bil turizem kot gospodarska panoga posebno velik ujetnik epidemije, zato je po njegovem mnenju turizmu treba nameniti posebno pomoč, česar se tudi na ministrstvu in ostali odločevalci vedno bolj zavedajo. Plamenica, ki bo pred olimpijskimi igrami v Tokiju s potjo po slovenskih krajih simbolično napovedovala letošnji največji športni dogodek na svetu, je obiskala tudi najvišjo točko Slovenije. Plamenico so alpinisti odnesli tudi na Aljažev stolp na vrh Triglava. Šesterica gorskih reševalcev iz društev GRS iz Zgornje Savske doline je z derezami in smučmi osvojila Triglav in tako na dolgo pot po Sloveniji simbolično pospremila slovensko baklo, znanilko prihajajočih olimpijskih iger v Tokiju. Ekipo na vrhu Triglava so sestavljali nekdani smučarski skakalec in olimpijec Rajko Lotrič, udeleženec zimskih olimpijskih iger v Kalgariju, ter Franci Teraš, Sebastian Šila, Florian Erlah, Tomaš Jelenko in snemalec Peter Vrčkovnik. V dolini pa je za logistiko skrbel predsednik GRS Mojstrana Jože Martinjak. Pri Olimpijskem komiteju Slovenije so še dodali, da je bil najvišji slovenski vrh tokrat visok 2866 metrov, saj sta na vrhu še dobra 2 metra snega. Namen je bil, da baklo prinesemo na vrh Triglava, olimpijsko baklo in to nam je tudi ratal. Ja, pot iz doline vrat je bila, na začetku je bila kopna, no, potem pa tam za Cmirom gor star predelan sneh, se je lepo hodil, više gor se je pa že začel predirati. Potem sam Triglav je bilo pa nekaj novega snega, zelo juženega, razmere so pač take spomladanske, a ne. Tako da ni bilo prav enostavno, no, smo pa prišli do vrha in dosegali pač ta cilj, ki smo si ga zadali spodaj v dolini. Vesel sem bil, da nam je uspelo prijeti z baklo gor, ker pač to začetek je bakle in ta bakla bo potovala po celo Sloveniji, ne res enkratno. No. Ko da pač bil prvič na telo, pa čeprav sem bil že neštetokrat. Osebno mi pomeni to ogromnega, zato ker
Nikoli nam doživel olimpijade v živo. Bil sem z olimpijcem, z Rajkotom Lotričem in držal sem olimpijsko baklo. Mislim, da je to za mene kot navadnega človeka velik ponos. Sam sem bil udeleženec olimpijskih iger leta 1988 v Calgaryju. In zdaj mi je prav ponosno, da lahko spet enkrat podoživljam te dogodke in tudi s tem vzponom na Triglav, kamor smo prenesli to olimpijsko baklo, da sem pripomogel nekaj k temu, da bakla potuje po celi Sloveniji. Je meni velika čast, da sem jaz sploh povabil, da sem lahko šel z njimi. Ne. Res, je, to je pač en simbol, ne, ena gesta, da ti olimpijsko baklo lahko neseš gor na Triglav, pa da pokažeš drugim mladim športnikom, da se bavijo s temi športi in da ne vztrajajo naprej, ker edino šport in rekreacija ti še drži po koncu. Gorenjski gorski reševalci so plamenico po spustu v dolino Vrat predali nekdanji olimpijki Alenki Dovžan. In v krajih pod Triglavom so upravičeno ponosni na vse svoje olimpijce, ki so ime z Gornje Savske doline ponesli v svet. Začetek je bil vrhunski. Slovenska bakla je prišla iz najvišjega vrha Slovenije, iz Triglava, sem umojstrano v park olimpijcev, bolj simbolnega dejanja skoraj si ne bi mogli želeti in nadaljevala bo pot čez Vršič v Soško dolino in potem po celi Sloveniji. Pomeni nam zelo veliko, namreč Kranjska Gora in Mojstrana je lahko ponosna na vse olimpijce, ki jih imamo, zato smo še posebej ponosni na to, da je bakla se zaustavila v Mojstranem trgu olimpijcev in jo bomo z veseljem pospremili tudi na njeni nadaljni poti. No, namenjen je povezovanju, širjenju olimpijskega duha, vzbujanju pri ljudeh zdravega načina življenja, pozitivnih vrednot športnega fairplaya, predvsem pa danes mislim, da je tudi odlično sporočilo, da smo premagali težke čase, da gremo v svetlo prihodnost in da si vsi želimo druženja ponovno stikov tudi skozi take dogodke, kot je ta in verjamem, da bo slovenska olimpijska bakla, ki bo obiskala vseh 212 slovenskih občin, ta cilj dosegla, presegla in povezala na 10 tisoče ljudi in tega smo zelo veseli. Izjemno ponosni na vse gorske reševalce, alpiniste, ki so sodelovali pri tem dogodku in tako in drugače, ne samo pri takih slavnostnih dogodkih, tudi pri vseh drugih zadevah, pri katerih se gorski reševalci zelo radi odzovejo na to. Drage gledalke in gledalci, zdaj pa še nekaj obvestil. Razvojna agencija Zgornje Gorenjske v sklopu projekta Nazaj k naravi znova vabi k sodelovanju. V ponedeljek, 17. maja ob 19. bodo organizirali brezplačno spletno predavanje Prazen koš polna denarnica. Predavateljica Katja Sreši iz društva Ekologi brez meja bo na simpatičen in ilustrativen način pokazala, da življenje brez odpadkov ni modna muha za elito, ampak zmagovita pot vsakega posameznika. Hitri test na COVID-19 lahko opravite na mejnem prehodu Rateče v mobilni enoti vsak torek od 8. do 18. ure in v zdravstvenem domu Jesenice, tam pa od ponedeljka do petka od 8.30 minut do 11. Testiranje je namenjeno iskanju morebitne okužbe med zdravo populacijo. Na testiranje se ni treba vnaprej naročiti. Seboj imejte kartico zdravstvenega zavarovanja ter telefonsko številko mobilnega telefona, kamor vas bodo preko SMS sporočila obvestili o rezultatu testiranja. Pri čakanju na testiranje je obvezna uporaba zaščitne maske in upoštevanje varnostne razdalje. Če bo vaš test na koronavirus pozitiven, morate takoj v izolacijo in obvestiti svojega osebnega zdravnika. Akutno bolni znaki prehlada, to so smrkanje, kašljanje, slabo počutje, povišana telesna temperatura, ne hodite na to testiranje, ampak se obrnite na svojega osebnega zdravnika, ki vas bo napotil na PCR testiranje v covidno vstopno točko. Drage gledalke in gledalci, toliko smo pripravili v tokratni kroniki tedna. Želim vam prijetne dni, ki so pred nami in nasvidenje do prihodnič. Pa srečno!